Večina kolegov, ki so si v zadnjih letih ustvarili družine, je totalno navdušena nad Volkswagen Touran. Jasno, samo da je damaski znak V2V. A Slovenci res ne znamo kupovati drugih znamk ali je ta res tako dobra? No, to ni prispevek o tem, ampak je samo test novega Tourana. Je dober? Zelo. Spet to ni avto, ob katerem bomo došli kot cilje po konci, ker je zelo dolgočasen, oziroma lepše se sliši zadržan. Zadržanemu narodu kot Slovenci baje smo to, kar ustreza. Zunaj novega Tourana ne boste vsi prepoznali, čeprav je na njem čisto vse novo. Najbolj ga izdajajo luči, ki tudi odlično svetijo, sploh v takšnih meglenih in oblačenih dneh se to še kako pozna. Za še več uporabnosti bi bila boljša drsna vrata tule, ampak so Nemci naredili raziskavo in si jih večina sploh ne želi, ker bi bil potem avto grši. Vse ne nemo zdaj manjka uporabnosti. Poglejte vse te predale, utore v vratih, sedeže, ki se zelo lepo in vsak posebej zlagajo, ogromen prtljažni prostor, celo dokaj hitro se odpirajo vrata. Pri položaju za volanom prav nobene pripombe. Odlično se sedi, ja, sedeži so odlični. Tale sprednje imate tudi zelo dolga sedalna dela, kar je meni sploh všeč, pa nimam dolgih nog. Avto je lepo pregledan, ker je oblika pač oglata, za nazaj ima lahko tudi kamero, pa še sam zaparkirati. Verjetno je v takšni kombinaciji sanjska izbira za večino družin, ker je spredaj 2-litrski motor TDI, oprema pa Highline in še kar nekaj dodatkov ima, da je potem cena že preko 36 tisoč evrov. Ja, spet bi lahko rekel, sej za to ceno dobiš še večji šaran, ampak ni vse v centimetrih. Vsaj tukaj ne, no. Motor je še kar tih, vsekakor dovolj zmogljiv, sam si tako kot pri vseh dizlih želim samo še malo več odločnosti pri spodnjih vrtljajih, ker se to pri ročnem menjalniku še toliko bolj pozna in včasih enostavno ugasne, če daste premalo plina v drugi prestavi. Ni pa kaj posebej varčen. Na testu je poraba med 6,7 litrov na 100 km in bo v praksi težko manjša, če boste veliko na avtocesti. V zadnjem času sem se že kar malo razvaril z menjalnikom DSG, ki bi krasno pasil v ta avto, ampak je tudi tale ročni odličen. Ročica je na pravem mestu, gibi so prijetni, lepo se čuti vklop prestave, mehansko Touran res nikjer ne razočara. Tudi podvoz je super kombinacija udobja in dinamike, ker se odlično pelje v ovinkih, čeprav bi bil z manjšimi platišči še bolj udoben in prijetni. Za divjake ima Volkswagen drugačne avte, tale pa navduši predvsem s tem, kako lahkotno se pelje. 6500 jih je že pri nas v slabih 10 letih in za novega se kar grebajo, tako da verjetno ni dovolj samo znamka, ampak mora biti avto tudi dejansko dobro.